Jaz imam v bistvu tukaj šablone, iz katerih bomo v bistvu potem na staro majico odtisnil z akrilno barvo naslov oziroma nek napis. Jaz pa sem naredila iz starih majic take luškane obeske za ključe. Mi dve delava kolebnica. Glavni pripomoček za ustvarjanje vseh štirih so odslužene majice. To oblačilo namreč največkrat zavržemo. Povprečen prebivalec Slovenije pa letno zavrže več kot 12 kg oblačil. Je zato, ker hitro raste, se mi zdi, da pa zato, ker ti pol čez čas ene stvari pol tudi niso všeč. Mogoče zamenjamo svoj stil oblačenja. Veliko ljudi sam kup pol jih načne nos, ker so poceni. Glavni razlog, da oblačila pristanejo v smeteh, je njihova neuporabnost, torej to, da se na primer strgajo. Težava tako imenovane hitre mode je namreč prav ta, da zelo slabo plačani delavci oblačila naredijo iz slabših materialov. To, da so tudi poceni in da jih zato radi in veliko kupujemo, pa je še ena težava. Vsako oblačilo, ki ga kupimo, onesnažuje. Že pri proizvodnji, v obdobju, ko ga uporabljamo, ko na primer peremo v pralnem stroju, se iz sintetičnih oblačil izpirajo mikrovlakna, tako imenovana mikroplastika, ki se potem nabira v morjih. Ponovno se uporabi manj kot 1% vseh zavrženih oblačil. Mladi pa imajo predloge, kako ga povečati. V bistvu jaz hodim dosti v kakšen ta second hand. Veliko oblačil dobimo od kakšnih prijateljev. Ker imam mlajše prijateljce in če jim je všeč, lahko vzamejo. Če ne pa pošljemo v druge države. Ponovna uporaba je res najboljši korak, da zmanjšamo te kupe tekstilnih odpadkov in tudi sama sem danes popolnoma oblečena v oblačilih iz druge roke, ki sem jih dobila prek Instagrama. Torej, če oblačila kupujemo premišljeno in manj, a kakovostnejša, bomo naredili veliko dobrega tako za svoje denarnice kot za okolje. Ponovna uporaba starih oblačil pa je lahko tudi zabavna.